Pozdravljene, drage zaveznice, lepe besede in drugi. Dobrodošli v besedi tedna. Kot vidite, sem tokrat v malo manj gibljivem stanju. Sredi včerajšnjega predprazničnega nakupovanja v enem izmed trgovskih centrov smo pred policami z jajci imeli verižno trčenje s polnimi vozički in tu jo je žal skupilo moje koleno. Tipična športna poškodba, a v mojem primeru bolj potrošniška. Velikonočni prazniki so tu. Polno obložena velikonočna miza je nagrada za tedne strogega posta. A obstajajo tudi ljudje, ki v času odrekanja od hrane niso bili nič kaj verni in pogosto niti ne vedo, kako post poteka. A njihova verska čustva čudežno oživijo za veliko noč. Vonj potice in drugih dobrot izvleče katolika iz njih. Takim občasnim vernikom rečemo šum katoliki. Naša nova beseda tedna. Tu ne gre za slabšalni izraz. Gre bolj za samo ironijo. Primer rabe besede. Dialog. A ti? Zakaj imamo danes tako veliko šunko na mizi? Ker je velika noč, ljubi otrok. Pred veliko nočjo se ne je mesa, zdaj pa se lahko. Kdo ne je mesa? Katoliki ne jemo mesa. Ampak mi smo včeraj jedli zrezke, pred včerajšnjim salamo. Ja, mi smo bolj šunkatoliki. Prvi znani zapis izraza šunk katolik seže v 30. marec letošnjega leta in sicer ga najdemo na Twitter profilu Sik Pupi, za katerim se skriva naš kolega Zorc z prevajalskega oddelka. Samo ugibamo lahko, ali je morda ustno izročilo besedo šunk katolik zabeležilo že prej. Pravoslavni verniki se še vedno postijo in bodo veliko noč praznovali čez dva tedna. Zanimivo, tudi oni poznajo šunk katoliku soroden izraz. Ljudem, ki so verni le v času polne mize, rečejo pravosladni. Verniki sladkosnedi, ki se svoje vere spomnijo predvsem, ko je miza polna prazničnih kolačev. Letos tudi muslimanski postni mesec Ramadan poteka ravno v teh dneh. Muslimanski post je nekoliko drugačen od krščanskih praks. Muslimani se med Ramadanom v celoti odrečejo hrani in vodi med sončnim vzhodom in sončnim zahodom. Tu in tam, kateri izmed vernikov popusti in se skrivaj malce omasti iz hladilnika. Takšnim prevarantom drugi muslimani v šali rečejo maslomani. Maslomani in pravosladni, morda ne tako veliki verniki, a zato veliki jedci, podobno kot šunkatoliki, ki so bili tokrat naša beseda tedna. Pa lepo praznujte. Čaki mal. Dejansko si pogledala cel video do konca. O, bravo, tole pa treba zdaj le proslaviti. Takoj, da pritisneš subscribe.